Dobro, lep pozdrav na novinarski oziroma tiskovni konferenci, redni tiskovni konferenci po opravljeni 10. redni seji občinskega sveta, ki je bila to sredo. V moji odsotnosti je sejo vodil podžupan Aljaž Vrhovnik in lahko samo rečem, da bom poročal o sklepih, ki so bili v celoti sprejeti, razen točke 16.1, ki je bila umaknjena in gre za premoženjsko pravno zadevo, ukinitev javnega dobra. Ostale točke pa so bile v bistvu opravljene in tudi sklepi so bili vsi sprejeti. Če lahko začnem torej po dnevnem redu seje, občinski svet je potrdil 5 investicijskih projektov, ki smo jih poimenovali projekti Las Mežiške doline. Gre sicer za 5 različnih vsebin in tudi na različne načine so povezani. Prvi od teh projektov je projekt, ki se imenuje Povezani za vse generacije, je projekt vseh 4 občin Mežiške doline in pomeni dogovor med občinami v okviru Lasa, kar pomeni pravzaprav, da ni potreben javni razpis, ampak zgolj občine formalno opravijo prijavo in se denar torej dobi. Dobi ga vse 4 občine po ključu, ki velja v Mežiški dolini. Od tega bo občini Ravne pripadlo torej 120 oziroma 119 tisoč, bom zaokroževal, 120 tisoč evrov. Za teh 120 tisoč evrov pa torej bomo izvedli določeno infrastrukturo v naši občini pod skupnim imenom Povezani za vse generacije in tu je dokaj široko področje, kaj vse lahko storimo. Zato bomo med drugim opremljali določene stvari v večnamenski dvorani Kotlje, kar še manjka, kar so tudi vidite v gradivu, postavili tudi zunanje naprave, namestili nekaj opreme v zimski bazen, opremili športno opremo v osnovni šoli Prežikovega Voranca, nabavili tudi plezalno steno in uredili delno tudi tematske poti v občini Ravne, tako da bo teh, bi rekel, 6 sklopov torej odtehtalo teh 120 tisoč evrov. Temu mehkemu delu, ki pa je potrebno v teh projektih tudi nekaj nameniti sredstev, pa smo namenili 10 tisoč evrov oziroma 110 tisoč pa gre torej za te infrastrukturne pridobitve, večinoma gre za torej nakupe opreme. Zdaj, po mojem ne bo, da se vstavljam s vprašanji tu. Aha, 120 tisoč je cel projekt. Ja. Prosim? To je en izmed naslednjih 5 projektov. To je zdaj prvi. Prvi ima 120 tisoč evrov in se imenuje Povezani za vse generacije. V bistvu opremljamo dvorane, premično plezalno steno, zunanji pump track na Javorniku, kolesarski poligon, ki je zdaj na Čečovju, zdaj bo tudi na Javorniku, pa torej dvorana Kotlje. 110 tisoč gre za ta del, 10 tisoč pa za programski del. 120 tisoč smo dobili mi, cel projekt skupaj pa okrog, se piše, 322 tisoč. To je zdaj bil predstavljen prvi projekt. Oni zdaj pa še 4 različne postavke povedali. Ne, to je posebej 120 tisoč, kar sem zdaj bral, ampak je v paketu, ker so 4 občine vse skupaj 322 tisoč. To se zdaj opravlja prijava in se večina stvari zgodi v letu 2020 oziroma tudi 2022. 21-22, ja. Ker to so evropska sredstva Lasa v bistvu. Prijava se opravi na Lasu, ker v tem primeru Las projektov je organ, ki odloča lokalni, torej to je ta CLLD, če ga poznate, no, razvoj, ki ga vodi lokalna skupnost, kjer organ odločanja ni Ljubljana, ampak v bistvu smo sami sebi odobravamo projekte. In pogoj je, da če se vse 4 občine dogovorijo, v bistvu je na nek način formalnost potrjevanja tega projekta. Naslednji, ki je manjši, je projekt, ki se imenuje Doživljajski park Poseka. To je tudi nosilec občina Ravne in sicer gre za ureditev manjšega dela blizu smučišča Poseka v skupni vrednosti 60 tisoč evrov. Bi se uredil ta doživljajski park. Tu projekt še ni odobren, kajti s tem projektom je potrebno pa kandidirati, tu pa je bo konkurenca med drugimi prijavitelji. Gre pa za ureditev takega družinskega parka z napravami za gibanje od zunaj, torej v višini 60 tisoč evrov.
bomo kandidirali. To je tudi na Lasu, to je v okviru iste schema, teh 5 projektov, ki jim zdaj naštevo, je med občinami in tudi drugimi nosilci, ampak v okviru Mežiške doline. Prijavlja se lahko tudi neprofitni sektor, torej nevladni sektor in občine se lahko prijavljajo, ampak ker tu ni dogovora, del sredstev gre vsake prijavi na razpis. Tisti del prej, ko sem rekel 120 000, smo si na nek način odrezali sami sebi, nekaj sredstev pa ostaja na razpisu, ampak tu za tisti del, ki ostaja, se občine ponovadi konkuriramo, tudi nevladni sektor konkurira. No. Če lahko vprašam, tu če sprašujemo zdaj vmes, čeprav bi fajn bo, če bo hitno naprej. Tu je verjetno, ne gre za zimski del, to so verjetno bolj take, bi rekel, mostički, pa vrvi, pa tako so ti doživljalski parki. Tako, ne gre za zimski del, sploh ne. V bistvu gre za poletne sezone. Tako, poletne. To je, v grafiki vidite, no to je od spodne postaje vlečnice na levo stran, če gr na poseku gledamo, no, tam ob smučišču, ja. V bistvu take lesene naprave so to orodja. Občina doda. Evropskih sredstev tu je 40 000 evrov, ja. 60 000 je po tekočih cenah, oziroma pa so še dvojne cene, no. V bistvu, ja, po tekočih cenah je celo 75 000 evrov, no. Po stalnih pa 60, ker se inflacija še v bistvu upošteva, ne. Tu pa bo potrebna prijava na Laso za ta projekt. Potem je še en projekt, ki se imenuje tretji, no, torej 6.3 točka dnevnega reda skupaj za varni jutri. To je projekt v smislu tega AED-jev, no, oziroma avtomatskih defibrilatorjev. Ta projekt je enkrat že bil prijavljen v prejšnji rundi, pa žal ni bil uspešen in se ponavlja ta prijava. Tu sodelujejo zopet vse občine Mežiške doline. Projekt pa je manjši, tu gre za projekt v višini 31 000 evrov, občina Ravne pa da 8 000 evrov. Gre pa, kot rečeno, za to krepitev te mreže avtomatskih defibrilatorjev, tudi z mehkimi vsebinami. In ta projekt se tudi prijavlja na razpis. Aha, to pomeni, da v bistvu bo to šlo za izobraževanje, ne za širitev mreže. Gre za oboje in za širitev in za izobraževanje. Kombinacija obeh ukrepov. Tu so občine skupaj, ja. Tako da, v bistvu sem nebrž narobe rekel, da gre na razpis, to nebrž bo tudi šlo v proceduro poziva, ja. Ta projekt je skupaj za varni jutri. Tako. Ki sta v neposrednem potrditvi, ja, tako. Če lahko tako pač prevzajemo to terminologijo, ja. Oziroma tam, ne, narobe s informacijo, zdaj vidim, da je ta tudi medlasovski. Ta projekt je medlasovski projekt. Ti lasi imajo pravila, da tako imamo mi las Mežiške doline, je v bistvu v Sloveniji 64 lasov in če se lasi v Sloveniji med sabo dogovorijo za eno skupno vsebino, potem lahko kandidiramo za popolnoma dodatni denar. Torej ne denar, ki nam je bil kot lasov odobren, tisti 1 000 000 evrov, ki je bil za 7 let, ampak je tu za nov denar. In vsi ti nadaljni 3 projekti, ki bom zdaj bral, no, skupaj za Varni, Čebela pa industrijska dediščina, so medlasovski projekti. Torej so se zbrali lasi tudi izven Koroške regije. Ne, s tem se pa kandidira. Medlasovski pa kandidira, ker smo tudi že izgubili to. Tam lahko ne uspeš medlasovski, ker se pač po Sloveniji lahko več teh medlasovskih projektov oblikuje in en izmed teh je torej ta skupaj varni jutri, ker je vrednost višja, skupna vrednost, ki se bo kandidirala, je 126 000 evrov. Ne, za to našo prijavo. 126 000 za našo prijavo, ja, za torej naš del v medlasovskem projektu našega lasa. Ja, to je pa delež občine. To je pa delež občin in lasa. 31 000 evrov damo sami, ostalo pa kandidiramo. Ne, občina Ravne nima 31, občina Ravne ima manj. In ker da še nekaj las sam, ja, tako damo skupaj 31. To imate vse gradivo, no, to zdaj v bistvu berem ven. Občine Mežiške doline,
damo skupaj 20 000, pa las 10 000, je to teh 31, no, ko zaokrožujem, od sredstev EU pa računamo na 96 000. Torej, skupen projekt tega je 126 000 z DDV. In s tem kandidiramo, torej, ampak smo povezani z drugimi lasi in zato kandidiramo za dodatni denar. In podobno konceptualno sta naslednja dva projekta, ampak tam niso vse občine, ampak smo samo občina Ravne. Sicer naslednji je Čebela, Bere, Med. Ta Bere je pač dvopomenka Bere. Gre za, to pa je že projekt, ki ga mogoče poznate, no, za projekt knjižnice oziroma nosilci občina. Problem tega je, da nosilci tudi teh medlasovskih projektov so občine zaradi predfinanciranja, kajti vsa sredstva je potrebno dati naprej, potem pa se eno leto čaka na likvidnostno gledano na ta denar. To je pa zdaj torej nosilec medlasovskega projekta občina Ravne, ki kandidira za drugimi lasi. Torej tudi medlasovski projekt v skupni višini 104 000 evrov. Vključeni so tudi čebelari, torej da se delno opremi tudi še manjkajoča oprema na učnem čebeljaku na Javorniku in pa uredi torej ta zadnja faza, ki še manjka knjižnice oziroma gradu Ravne, kjer se opremi dokončno grajska kavarna, postavijo interaktivni kotički, potem tudi infrastruktura za prireditve in pa kot rečeno tudi elektrificiramo s tem projektom učni čebeljak na Javorniku. Kavarna je tam, kjer je zdaj revizijska čitalnica oziroma sama infrastruktura je pripravljena že na onem hodniku tam od spredi. To se takrat ni do konca izvedlo, no, in če bo bili uspešni na tem medlasovskem, bi se lahko do konca izvedlo to. In tudi kavarna bi bila delno javno odprta tudi na terasi pred knjižnico. Tako, to je pritličje. Revizijska čitalnica. To je vhod z parka v bistvu tam na tistem platoju, ki je tlakovan, tam bi se namestile to zunanje gostinski, ja, če bomo uspešni. No, tu kandidiramo, ampak kot sem rekel, v okviru da se je naš las povezal z še 3 drugimi lasi, ki podobno vsebino konkurirajo na ministrstvo. In pa zadnji projekt, no, teh 5, industrijska dediščina, skupna identiteta lokalnih skupnosti. Tu je zopet medlasovska kandidatura in sicer gre za tudi praznovanje 400. obletnice železarstva oziroma jeklarstva v Mežiški dolini. Tu kandidira občina Ravne v okviru zopet 3 dodatnih lasov, kjer bi naredili pač določene sklope ob tem praznovanju 400. obletnice. Gre pa za postavitev ulične razstave, novo formo vivo, tokrat zvočno, delno ureditev štauharije, izdajo nekaj tiskovin, promocija, gostitev festivala znanosti in vse to bi bilo možno, kolikor bomo seveda uspešni na projektu, na tej prijavi. Bo lahko to praznovanje bistveno bolj bogato, kot bi bilo, kot bo, no, če ne bomo pač tu uspešni. Promocijski film bi se izdelal, izdale bi se, ne vem, tiskovine. To delno, kar smo na tiskovni konferenci že predstavljali, no, tu zdaj pojasnjujem lahko vir, ki mislimo del teh sredstev pač dobiti. Pravilo vseh teh projektov 5, ki jih naštevam, je, da 85% v neto zneska da Evropska unija, torej občina mora oziroma prijavitelji dati 15% plus davek na dodano vrednost, torej občina da 15% plus 22%. Uradno pa se to reče, da je stopnja sofinanciranja 85% evropskih sredstev, namenskih seveda, ker podobno je bilo enkrat za Forma Vivo, da smo seveda prijeli od 150 000 evrov stroškov 85% denarja za Forma Vive. Se ljudje čudili, zakaj ne delamo parkirišč, delamo pa Forma Vive na Javorniku in seveda je bilo pojasnjeno, ker smo dobili za to namenske vire. Tako. Efektivna stopnja je malo drugače izračunana, ampak je okrog 70%, ja, dobimo. Tako. Torej, to je ta 5. projekt lasovskega vira financiranja. Vsi ti projekti so vključeni torej, v proračun, ki je bila naslednja točka dnevnega reda. Najprej so se projekti potrdili, čeprav so bili že predvideni in predvideno vnešeni torej, v sam proračun. In s potrditvijo potem seveda je bila tudi ta sprememba iz prve obravnave v drugo obravnavo proračuna, kajti seveda
prva obravnava je bila sprejeta in sedaj se je sprejemalo samo še razlike, ki so pravzaprav nastale med obema obravnavama. Med obema obravnavama je prišlo do nekaj razlik, ne velikih, na podlagi sedaj javne razgrnitve, javne obravnave, na podlagi zbora krajanov. Te opombe smo predstavili v gradivo. Cilj je bil, da občina ostane enako zadolžena, torej dolg v višini 1,9 milijona evrov, predviden dolg se ni povečal, so pa določene spremembe, kot rečeno, bile prerazporeditve in pa določeni teh 5 novih projektov vključenih. Tako da proračun v skupnem znesku, ki je bil za letos potem potrjen, znaša 15 milijonov evrov prihodkov oziroma 16,6 oziroma 16,7 milijona evrov odhodkov. In pa seveda, da to izpeljemo, potrebujemo torej nove zadolžitve 1,9 milijona evrov. Zdaj sam proračun sem jaz že prejšnjič predstavljal, v bistvu nič bistvenega ni izpadlo, dodali so se te stvari, drugo so bili pa manjši popravki, oziroma načrtuje se tudi ena nova, ampak to bo še potem sprocesirano v nadaljnjih odločitvah, zazidava v Kotljah, stanovanjska zazidava v Kotljah je na novo vključena v proračun, kjer mora občina oziroma ima namen najprej odkupiti zemljišča od lastnikov in pa podobno, kot je bilo organizirano Kotlje 3, organizirati manjši zaselek, tokrat bo tu možno od okolje, recimo, da rečemo 15 novih hiš, da bi na isti način občanom pač omogočili, da gradijo individualne stanovanjske hiše. To je novo v proračunu v drugi obravnavi. Poleg teh 5 dipov pa drugih bistvenih sprememb, oziroma je še ureditev poslovilne vežice v Kotljah. To je pravzaprav tudi nova vsebina, ki je ni bilo v prvi obravnavi. Drugo pa so manjše stvari, no, ne vam omenjam detajle, kot so delna elektrifikacija, Kočeno, Bretano in podobno. No. Pak ne brste tudi gradivo, kaj videli in kako vprašanje ne brš. Prosim. 80. A pripomb, no. 80 pripomb. Amandma pa ni bil noben vložen, no. Svetniki imajo pravico amandmajev, amandmaja pa v bistvu ni bilo ne predsejo, ne potem. Ta vežica v Kotljah pa še ni tako stara, to je neki, ali so bile to kakve gradbene napake? Za vežica ni stara, v bistvu je bila zgrajena sicer v letih, bi rekel, županovanja gospe Klančnik, no, teda zelo mlada ni, ker to je vendarle zdaj 16 let nazaj, ampak so pripombe predvsem uporabniške, no, da v bistvu, ne vem, so sanitarije neustrezne, da tudi prostor za poslavljanje premajhen, da pereč piha zunaj, v bistvu, če poznate, no, to, bi rekel, kako pogreb poteka, no. Skratka, bolj take uporabniške pripombe so, arhitekturno je. Ne, to bi bila dograditev tega, dograditev, zato je za 70 000 evrov namenjenih v proračunu, v bistvu bi bila uporabniška dograditev, no, z seveda poskusom ohranitve te arhitekture, ki je. Za novo naselje je v proračunu 2020 190 000 evrov za odkupe zemljišč, 190 000 pa v 2022 190 000, kajti za to novo naselje, no, ne vem, če lahko rečemo 15 hišam naselje, del naselja je potrebno cirka 400 000 evrov za odkupe zemljišč in to smo razdelili na 2 leti. Pa 190 drugo leto, tako. Tako. Ampak tu zdaj je še občinski prostorski načrt na vrsti, pa samo komunalna oprema, pa te stvari. No. To je pa, kako poznate Kotle, no, to je v bistvu blizu Kotle 1, med Kotlami 1 in Rimskim relcem. No. Ne lažje, tako povem. Občina bi kupila komunalno opremljo in potem kot Kotlah 3, torej ponudila občanom direktno pač nakupe parcel, fizičnim osebam, tako smo imeli pač Kotlje 3 pogoj, da pravne osebe niso mogle kupovati in komunalno bi občina potem se uredila, pa imeli smo še neke pogoje, potem, če se spomnite, no, da je treba v nekih letih začeti, ker se je bil strah, da se bo 10-15 let naselje nastajalo. Skratka, podobni logiki, kot smo Kotlje 3 očitno zadeli cilj. Torej cilj občine vsekakor ni zaslužek, mi nismo investicijski inženiring, ampak cilj občine je samo občanom zagotoviti možnosti si ureditve tudi na svojem imenu, na svoj račun, torej tudi hiše. No.
Šola ima v Kotlah 4 učilnice, peta je možno s prizidkom, no. In seveda tu je problem te infrastrukture, kajti seveda pri 4 učilnicah, če je otrok do 28 na generacijo, je možno imeti 4 razrede, okolikor pa bi seveda prišlo do pretiranega ali pa velikega rasti prebivalcev, pa seveda je potrebno tudi tam pa ukrepati. Šole pa ni možno napihniti, no. Zato zaenkrat ni sredstev predvidenih. Ja, zato je dinamika malo različna, ker je neki 22, tudi neki 2022, neki pa letos, no. Teda težko odgovorim zdaj, koliko je pravo 2020, ampak so se projekti kar neki premikali v 2022, no. Kar pa ni še proračun sprejet. To pa je letos, 2020, ja, 2020 proračun. To je, kar se tiče proračuna, potem je bilo 5 podtočk oziroma točka, ki se imenuje letni programi dejavnosti. Sprejeti so bili letni programi športa, kulture, zdravstvenega, socialnega varstva, stanovanjskega programa ter tudi mladinskega dela in mladinske politike. Kot ste videli, no, so ti letni programi pač opredelijo bolj natančno te vsebine. Določene vsebine se delijo potem preko razpisov, določene preko pozivov, določene neposredno, pač odvisno, kdo na drugi strani prejme ta sredstva, ali je to so društva, ki kandidirajo, ali so javni zavodi, ki dobijo to neposredno, in teh 5 programov pravzaprav tu v detajle obdela te načine delitve sredstev po teh dejavnostih, na nek način družbenih dejavnostih, no. Teda tu bi prosil za vprašanje, no, čekaj. Če ni, potem sta bila nadalje na dnevnem redu 2 odloka, ki sta nekako povezana, odlok o pokopališkem redu na območju občine Ravne in Prevalje ter odlok o načinu upravljanja obvezne gospodarske javne službe 24-urne dežurne službe, pogrebne službe, druga obravnava. To sta 2 odloka, ki sta pravzaprav identična v prvi obravnavi in pomenita, da se urejajo zadeve, ki so zakonsko urejene, torej za to dejavnost pogrebne in pokopališke dejavnosti, ki jo še naprej vrši, torej JKP Log, to podjetje, javno podjetje, kjer je občina tudi solastnik. Potem naslednja točka je bila predlog odloka o spremembi odloka o subvencioniranju socialne varstvene storitve e-oskrba. Tu gre za manjši popravek tega odloka, kjer subvencioniramo torej ljudem, ki se odločijo za to storitev, in ni bilo nekih bistvenih sprememb. In potem klasično poročilo o lokalnem energetskem konceptu, o njegovem izvajanju, ter še potem soglasje k ceni socialno-varstvene storitve za izvajanje pomoči družin na domu kot socialna oskrba pomoči na domu. Tu pa je cena za uporabnika stala enaka, usklajena s proračunom in tudi tu ni bilo tudi sprejeto, no, ker ponavadi se seveda pri povišanih cen zatika, ker tu ni šlo za to, ni bil problem, no. Jaz bi samo še pri prejšnjem vprašala za to kopališče, ne že kaj novega. Neko javno podjetje se je omenjalo, da bi to delalo v občini. Ali je to zdaj še zaenkrat pač? Ne, zdaj ti scenarij se ni še zaenkrat obdelal, da bi se drugo podjetje ustanovilo, no. To je možnost, ki vstaja za prihodnje. Zaenkrat to ostaja na torej obstoječem podjetju JKP Log. Večje spremembe so tu bojo, ko se bojo odpadki, ki so že normativno pravno, torej v odlokih, že opredeljeni, da prehajajo vse z občine Ravne iz JKP Loga na Kocerod. In takrat bo potem potrebno to debato upraviti, kaj pravzaprav Log še počne. Z vidika občine Ravne bo takrat počel samo še to dejavnost, torej pogrebno in pokopališko, vse ostale so že prenešene in bo potrebno razmisliti o tem, ali je smiselno delovati s tem podjetjem, ali pa iti v specializirano javno komunalno podjetje, ki bi bilo samo za pogrebne in pokopališke dejavnosti, kaj tudi na tej lokaciji Loga, ki je zdaj, pravzaprav tam niti ne poteka pogrebno pokopališka. In ko se odpadki preselijo na Kocerod, je vsej za občino Ravne, govorim, ta lokacija v bistvu je Log, ne rabi več za nas, no. Ne, lokacija je v lasti JKP Loga. Ja, posredno je pa JKP v lasti 3 občin, no, tako. Še. Mežica je stopila, že pred skoraj 3 leti, ja. Nekaj to se bo zgodilo zdaj do konca leta? To se bo do konca leta zgodilo, če se bo držala ta časovnica. No, jaz upam, da se bo časovnica v odlokih, ki pa nimam informacija, so že dokončno potrjeni na vseh občinskih svetih,
mislim, da se je zataknalo, če se sprav spomne besede gospoda Plevnika o Podveliki ali v Ribnici, tam so sprejeli nek čuden sklep, da je veto ali kaj nekaj, da ne bojo sprejemali. Zdaj ne vem, pa se lahko projekt nadaljuje brez ene občine, no. To bojo pa videli pol. Ampak mislim, da večina občin pa vendarle je za to, no, da gre na skupni režim zbiranja oziroma celotnega procesa ravnanja z odpadki. No. Ne, zakon dopušča, da je to razbito, tako je zdaj. Ja, je to možno, no, da imaš. To zbiranje in odvoz ni bilo, to ni zahteve. To bi lahko ostalo tako je, recimo, da bili štirje zbiralci. Ni nujno, no. Drugo pa so bile polno občin svetu še tebe, rekel, nekaj kadrovskih zadev, pomočnica, direktorja CSD Koroška in pa nova članica komisije za vloge občanov in priznanja. To je bilo to pa. Glede na to, da tu ni bilo gradiva, me zanima ime pa priimek. Koga? Prve. CSD. Ja. Gradivo še ni bilo. Ja. To je bila ena kandidatka prijavljena, mogoče mi lahko pomagate, iz Črne. Ja, mislim, da je ta gospa, ja. Vidim jo sliko, no, samo nekaj, v bistvu je bila prijavljena ena gospa, no, ni več zdaj Sonja Tiršek, no, to je, ja, ampak je ta gospa Dragica Mazi iz Črne, no. Ni na novo zaposlena, bila je na centru. Vse je bila na centru že, ne? Je bila. Ja. Pa ste dali pozitivno mnenje. Pa je dal vse pozitivno mnenje, ja. Ker je bila tako edina, no. Tudi ni bilo možnosti. Edina prijavljena, no, bi rekel. In Ekvijas tudi pol predlaga občinskemu svetu to. Ona je pomočnica direktorja CSD Koroška, enota Ravne Koroške. To je bilo, kar se seje tiče, no, tako da. Podrazno pa, kaj vas zanima. Rok se je podaljšal takrat, ker smo prijeli, kako smo pol obrazložili frazo, povečan interes. Ja, v praksi pa smo samo prijeli pismo enega, no, ki se 100% namerava prijaviti in ker je zdaj se razbral, da mora, torej v 2 letih po prijavi oziroma 2 letih po pogodbi pričeti z delom za obnovo Rimskega, ki ni polnilnica vode, torej mora obnoviti tudi turistično infrastrukturo, pred nami polnilnico, nas je pač prosil za odlog, ker rabi za to drugega partnerja, no. Ker on je, se ne brž vedeti, o kom govorim, no, zainteresiran v prvi meri, v največji meri za polnilnico vode. Zdaj je bilo to jasno razčiščeno, da polnilnica v tem trenutku po obstoječem občinskem prostorskem načrtu ni možna in tudi občinski prostorski načrt ni možno 2 let spremeniti, oziroma ga zelo malo verjetno lahko spremenimo. Torej je prišlo do končnega spoznanja, da mora še pred polnilnico začeti obnavljati Rimski vrelec v turističnem smislu. Zato nas je potem prosil za odlog, ko smo rekli, da se vendarle misli 100% prijaviti, glede na to, da zdaj ve, da mora začeti s turizmom pred polnilnico, in je bil odgovor da, in smo potem podaljšali rok. Vse je pa zanimivo začelo ta teden dogajati, ne vem, se lahko poročam, no, obisk, prejšnji ponedeljek, obisk kitajskih investitorjev, ene kitajske investicijske skupine in pa sedaj so, bi rekel, na nek način bili prejšnji četrtek in pridejo tudi v ponedeljek investitorji iz Avstrije, ki jih tudi zelo zanima po novem Rimski vrelec, tako da, bom rekel, nekaj brbota med potencialnimi ponudniki in upajmo, da bodo svoje kvalitetne prijave, da bomo lahko imeli, če lahko rečem, temu jagodni izbor, kar bi si skozi želeli, no, da lahko izbiramo med več dobrimi možnostmi, ne da izbiramo na silo, bi rekel, za silne možnosti z namenom obuditve Rimskega vrelca. Tako da v tem trenutku lahko rečem, da kaže dobro, no. Po vprašanjih, ki jih dobivamo, no, in odgovarjamo, pa so da tudi določena vprašanja, ki so pa vezane na sam razpis, pa tudi javno objavimo kot del razpisa, da lahko vsi berejo, no. Zdaj, čista prvi, ko sem ga omenil, je že en, ki je že bil prijavljen, no, to lahko povem. To je tujc, ja, ki ga je najbolj zanimala polnilnica, no, se ne boš to, tisti, ko dlje časa spremljate, vete, no. Tisti prvi je državljan, mislim, da, ne vem, podjetje je sicer slovensko, no, imenuje se IIBG ali IIPG
Ta drugi so bili vmes Kitajci, zelo resna investitorska skupina, ko smo preverili, tretji pa Avstrijci. No. Ja, s temi tremi imamo, če lahko temu rečem, dialog. No. Ne, voda je dovolj za polnilnico. Ta prvi zelo natančno poznal vodo, je poznavalc vode, je poznavalc vrtanja, ve, za kaj gre polnilnica. Tu zdaj je trenutno, na zadnje je bilo 4 litre na minuto, no. Ampak seveda to v 24 urah priteče veliko vode. No. Ampak seveda gre za polnilnico manjšega značaja, no. Ne gre za polnilnico ala Radenska. Ne, to gre za botično polnitev blagovne znamke Rimski vrelec vode, ki bi bila seveda plasirana bolj na lekarniškem nivoju, kot pa množičnem. No. V tem smislu vidijo dodano vrednost te vode. No. Ja, se zaradi tega smo ga. Ja. Ja, to je malo čudno, no, zakaj pred koncem začnejo z vprašanji dežujejo, no, pa... Vse, a ni pri tem prejšnjem razpisu, 4. bilo tudi tako, da so čisto vse ponudbe zadnji dan prispeli?